ki ga na mesto cigarete vtaknemo v usta. Je pa v njem, v predmetu, v tulu, informacija, ki nam, zaradi katere nam paše ne kaditi. Torej, nas zadovolji ta informacija. Tako zadovoljstvo nam nudi, da ne potrebujemo več. Kadit je tudi odvisnost čisto fiziološka. Ker hkrati je to obred. Pravite, časa vam je škoda, ampak to, da gremo, da si vzamemo nekaj minut, to je čas za nas. In tiste tri minute, koliko traja verjetno, 3 do 5, ne, odvisno, koliko hitro kadimo, ampak verjamem, da se vam ne mudi, da čim prej skadite, ampak greste in so to 3 minute do 5 minut užitka. Ampak pozicij je užitek, samo kaj pržgeš, pa naprej je navada. Je malo malo, ja, potem je pa navada, ja. No, ampak skratka, v tulu je informacija, ki nas zadovolji. Torej, namesto cigarete, zraven so pa tudi kapljice, mi smo jih poimenovali antinikotan, ker je ista vibracija, ista informacija kot tukaj notri. Se pravi ali ni treba bolj. In. Mi svetujemo in. Namreč to, ko si zaželimo cigareta, vtaknemo usta. In če smo taki psihološko, lahko to uporabljamo kjerkoli. In nekateri to uporabljajo v družbi, v službi, kjerkoli so. Namesto, da sežejo v žep po škatljico, torej po še enega, to nosijo sabo. Nekateri pa to najraje doma uporabljajo. Ampak to je odvisno od človeka. Nekakšen je človek. No, jaz pri vsem tem imam sam, da nam po sladkarijah butnila se. Ja, ja. Sej, zato je... Želep najem... Ja, sladkega. Zato je pa antinikotan. Kapnice, Branka, ste preomenili homeopatijo. Homeopatijo verjetno poznate. Homeopatija deluje... Ne vem, ste slišali že homeopatija? Aha. Smem jaz tudi še tega ne. Ja. Homeopatija deluje na način, da na način isto se z istim zdravijo oziroma... samo, če lahko udeležbo svojo zaradi tega. Samo, ja, lepo prosim. Vem. Infopatija je sorodna, ampak še drugače deluje. Lahko deluje na način isto z istim ali pa z nasprotnim ali pa isti pripravek infopatski, torej v nek kapljicah, oba načina. Veste, kaj to razlagam? Zdravila delujejo, da neko stanje, ki ga želimo pozdraviti, zdravilo tisto stanje...